13:04, drage moje in dragi moji. Zdaj le sem pa vesel, ker je mimo prišel Aleš Bartol, član zasedbe Mambo Kings, in to z dobrim razlogom. Nov video spot imajo, ki ga bomo zdaj le predstavili. Aleš, dobro dan. Živo, Peča. Zdaj, za vas je znano, da ogromno igrate. Očitno ste se pa odločili, da boste tudi bolj aktivni pri snemanju avtorskih skladb in videospotov. Ja, v bistvu smo prišli zdaj v ta leta, ker imamo že otroke in moramo otrokem nekaj pokazati, kaj mi delamo. Zdaj, otroci ne morejo na veselico zvečerja, da bi revidil atja, kje ne. Ni mu jasen, kje si, kva delaš, ne? In smo rekli, da bo vsaj nekaj ostalo za nami. No, mi dva bova danes, mislim, nekaj vaših spotov oziroma naši gledalci že poznajo, pa tudi jih imajo radi. Zdaj imamo pa čist frišenga, ne? Mogoče najprej besedo dve o sami skladbi. Skladba, ja. Naslov je Romeo in Julija, v bistvu je klasična ljubezenska zgodba, s tem, da naša ima pač srečen konc za razliko od originala. Spot pa pove še eno vtenek več. In sicer vedno, v bistvu redko kdaj se govori, oziroma takole, v ljubezni se vedno govori samo v čisti ljubezni, se pravi, ona ima njega rada nesmrtno in konc. Zdaj, zakaj ga ima rada? Pač rada ga ima, on je ta. No, mi smo pa tukaj pokazali še eno, kako je ljubezni včasih, kakšna stvar pomaga. Tukaj, kjerkoli, recimo, neka punca enega fanta spozna in ga nima toliko zelo rada in ko se izkaže, da je fant televizijski voditelj, potem ga pa ima rada, recimo. Ga pa ima rada, ali pa ne vem, pa je fuzbaler, pa ga ima zato rada, se pravi, ampak nikoli ne bo rekla, jaz ga pa imam rada, ful dobro, pa še fuzbaler je. V teh stvarih se ne govori. Ja, se pravi, tudi ti nisi nikoli doživel, da bi punca rekla, Aleš, rada te imam, ker pri Mambo Kingsi špilaš. Ne, v bistvu nikoli še tega ni nobena na glas povedala. Verjamem pa, da si je mrskira to mislila, oziroma, da če nam grejo to bolj iz Ferbca, kako pa je take iz Mambo Kings, mislim, na kavico pa te stvari. Tako da v bistvu smo prikazali, kako je en fant pride v neko avtopralnico, v navadno pralnico, čistiti perilo, prt in tam spozna to punco, in ga ne obrajta. In tudi v začetku je tudi slika taka skoraj črno-bela, tako v bistvu. Potem pa ona en tak žetonišče za tisti avtomat, ki je to javna pralnica, to ni doma. In ta fant pride in tako ta dotik roke, da bo on vrgul to, ker ona ni imela kovanca. In ona se spomne tega dotika, ker je bila pa hostesa na enem koncertu, kjer je ta fant nastopil, kjer je on bil faca. No, in potem se to njej nazaj zavrti in potem ta spot rata v barvah in energija se spremeni in pač to je ta zgodba. V bistvu, na nek način vendarle ta punca odreagira tako. Ko je treba. Ja, ampak malo je pregnana, ne? Pregnana, ja, ravno to, pregnana, no, se to je že malo grš povedan, kaj sem jaz povedal. Ja, mislim, sej, vedno je pač brca vrit, nekaj mora prižgati ta trigger, da se stvari začnejo dogajati. Kako je skladba nastala? Skladba je nastala, v bistvu smo imeli kar velik problem, ker ta naša prejšnja skladba Balerina, ne vem, če si jo slišal kdaj. Ja, tudi v naših glasbenih željah. Zelo vesel. Je bila kar zelo uspešna, tudi ugledov je imela ogromno in tudi na špilih vidimo, da je to in tudi želja je non-stop. V bistvu se nam je prvič zgodil, da je bila naš komad največkrat hotena želja med ljudmi. Ponovat so zmer, dejte uno od unga, dejte uno od unga. Zdaj je bilo pa prav za naš komad in tako smo zelo veseli. Tako da smo imeli težko nalogo po hitu narediti komad. Imeli smo ene dva, tri komade, ponovadi jih imamo zmeri tako na lagerju malo, pa potem to malo tenstamo, malo damo za poslušati, mehen to dozori. Ampak vsi so nekako nam dišali po te Balerini, ne hote ali ne hote, in smo se mogli res oddaliti od nje maksimalno. Tako da naš prijatelj Džomla, ki mislim, da je en najbolj poslušanih, naposlušanih in nagledanih YouTube-a in svetovnih trendov, kam gre, vse skupaj predlago, da se odmaknemo,
totalno v drugo smer. Tako da ta komad je bil narejen v nekem drugem aranžmaju z nekom drugo podlago, no, da bojo razumeli. Tako da smo totalno spremenili aranžma, naredili IDM, ne, to se pravi, to je tako, kot je bil zdaj reggaeton, tako zdaj to prihaja, tudi jaz ne vem vsega tega, ampak bojda. tako da smo naredili zelo moderno, no, aranžma, pa še vsem slovenska pesem. Ja, nič, da si bodo naše gledalke in gledalci lažje predstavljali. Jaz predlagam, da zdaj video spot Romeo in Julija tudi skupaj pogledamo. Dajmo. Premierno na Golica TV, torej nova uspešnica Mambo Kingsov. Gremo. Romeo in Julija, romantična zgodba na drugačen način. Mislim, srečen konc, no, to mi je všeč. No, sem vesel, da si se raznežil. Je pa en tak ritem, da v bistvu skus malo zraven te... Da bi zatplesal. Da bi malo pomigal, no? Ja, se to je, v bistvu, aranžma je, to, kar sem prej govoril, aranžma je tudi na, zdaj, ko igramo na koncertih, vidimo, da je, da poganja, da moraš ostati in da moraš zaplesati. In... Zdaj lahko rečemo skoraj, da ravno, kar smo zakorakali v leto 2019, Mambo Kingsi in tole leto. Ja, 2019 še ne vemo čisto točno, kako bo, neki veselice že kaže, 2018 nam pa standardno... Oziroma 2018, ja. Standardno polhen, do konca leta skoraj že vse to razprodano, tako da vemo, kje smo, kaj bomo delali, vemo, koliko kredita lahko vzamemo. Tako da standardne, zdaj so bolj maturantski, bolj privat stvari, bolj češne kafiči, taki male stvari. Maja se začne pol tiste metliška vigred in take prireditve, te občinske, pa malo večje stvari, potem pa gasilcev, neomejeno do avgusta. Pol pa se začne tudi tist naš morje, ki igramo vsak četrtek na morju dol v Novigradu. Tist imamo zelo radi, no, to je meni, jaz bi to tudi za Stonšov igrat, upam, da nalovi, če zmajo, nalovi, ne. Dobro. Tisti je prva liga stvar, tudi tlele iz Ljubljane pa sposod pridejo z kombi, z avtobusi ga žurat. Tudi ti moraš prijeti enkrat, je odlična stvar. Pol pa september, spet kakšna poroka mogoče tudi, no. Kakšne dve, tri vedno odigramo, tako da smo še zmer v tem džiru. Pa Oktoberfesti, november je ponovat tak bolj bogi, no. Tako da smo spet koliko zdale, februar. December imamo pa te sindikalne zabave, firme, potem pa zadnji teden pa tisti trgi, pa silvestrovanja, pa to tist, kar je zadnji šus. Januar gremo pa na dopust. Koliko let ste zdaj že na sceni? Zdaj smo pa že od 94-ga, pa koliko je to? Je pa že kar velike. Reč ne mu rekel, koliko. Ja. Bili smo še rosno mladi, ko smo začeli. Skor četrt stoletja. No. Ja, res, pa v isti ekipi, ne, tako da to je pa v bistvu, na kar smo pa najbolj ponosni. Ker bend je taka stvar, no, kako bi rekel, kaj en big brother. No. To je stalno, pa še posebej fantje, ko uspejo, ne, nekak, če rečemo temu, da smo uspeli. Ne. Se pravi, to so tudi egoti potem mečkem drugačni, kot pri normalnih ljudeh. Ne. Tako da v bistvu, da se taka stvar obdrži, se morajo kar veliko stvari poklopiti. Ja, dejstvo je, da tudi v mnogih znanih zasedbah se pogosto menjajo člani. Tako, no, da to smo mi, to je naš največji uspeh, moram reči. No. Ravno to se pravi, to je tako, kot doma v zakonu, ne, najlažje se izkregati, pa reči, pa najdeti si ljubico mlado, pa iti, ne. Tako da v bistvu nisem jih ravno pravi naslov za to razlagati, ampak bom reči na bend, preveč slov. Pri nas se je pa kar obdržalo to, zato ker je vsakemu nekako pustu vdihati. Naš Vasko je ena strašna karizma, on ki reče, da je, ne vem, treba neka auto odparkirati, to vsi vejo, če jaz rečem, se pač ne bo noben obrnil. Rus je odličen moskontar, res ni, kar mu boš rekel, ti bo zaigral in to tako zaigra, da mu verjameš. Ne. Jaz sem pa to nekako vse to znal povezati, spraviti v nek red, da je kombi registriran, ne, da vzvočenje dela, ne, se pravi vse te stvari, da, ker tudi ta del je kar pomemben, se pravi, pot do odra ni kratka. Ne. Ja, organizacijskega dela je tudi veliko. Ne. Tako pa tudi to, da imamo te
stvari med sabo pošlihtane, ne, da se razumemo, da ne. To sem se pa tudi jaz veliko od njih naučil, ne, da oni imajo bolj srca skozi usta ven, ne, pa da mehen sprocesiramo, pa potem butnemo ven, ampak imamo mi, Slovenci, recimo, ampak resnica je pa tam neko mest, ne, se pravi, mora biti se razpucati stvari, pa mora biti tudi mečken se pomisliti, preden se komu kaj reče, ne. Tako da gveramo po domači, se reče. Ampak kakšen prepir je gotov bil v teh 23 letih? Jaz ne vem, če se je še kakšen band toliko prepira, kot se mi. Ne. Ampak se znamo prepirati. Ne. To je pa skrivnost uspeha. Treba se je znati skregati. Znati, kaj, kako argumentirati, kaj reči komu. Ne. Pa tudi nekaj. Ne. Se pravi, za mala greha mora biti mehna kazen. Ne. Za velik greha mora biti velika kazen. Ne. Recimo, poznam prijatelja, ne, ga mečkam pihne, ne, pa ženo z vsemi topovi nad njega, ne, in ga to dotovče dnevno, resnično. Ne. Spravo, če je dva pera preveč spil, ne, kaj dan prišel, daj ga malega kaznuj, ne, ne, obrni hrbet, recimo, ko gre sta spat, ne, pa in tako imamo tudi mi, ne, se prav, vsak paleta kregov imamo, no, tako, nimamo za vse isti krege. Aleš, nisem vedel, da si tako poln modrosti. Hvala. Hvala, hvala. Torej, ogromno igranja. Če bi kdo vas želel še angažirati, se najde še kakaj lukna? Ja, mislim, najde. Pokombinira se tudi lahko kaj, včasih, če kaj nujnega, tudi kaj zamaknemo, kaj prestavimo. Včasih vzamemo še kakšen band zraven, pa potem že gremo kam za gosta, pa umprije. Kombiniramo vse živo. Če se le da kaj skombinirati, dokler je takole, da nas imajo ljudje radi, pa da ne hočejo, da prijemo igrati, se tudi mi potrudimo zelo nazaj. Še to, bo nastala še kaka avtorska skladba, še kak nov video spot morda? Ja, seveda, da bo, zdaj smo ravno v feelingu za avtorsko musko. Čeprav pa lih zdaj razmišljamo, no, da pa mogoče bi naredili spet neko priredbo, tako da ne bomo zdaj izpadili, kot da je tist nazaj, ni bilo pa nič vreden. Ne. Priredbo nares, pa da jo ljudje zagrabijo, pa da je priredba še boljša kot original, je v bistvu še teže. Tako da imamo zdaj eno v paci, eno zelo znano staro dalmatinsko, ki jo smo že malo doma posneli, mi to namreč vse več in manj kar doma naredimo. Zelo dobro zveni, tudi tako, ko smo mečkem podali ljudem za probati, je prva liga, tako da mislim, da bomo zdaj naredili na priredbo, da ne bomo preveč pretiravali s temi avtorskimi, ker letos sta pa že dve. Dobro, mi bomo to vašo balerino zdaj le še slišali, tebi pa seveda hvala za obisk. Hvala, Pečo, ker si me povabil, hvala, ker imamo sploh možnost komu to pokazati na televiziji. Ker ja. Samo še YouTube pa Facebook, je, ne, televizije nas pa kar nekak pozabljajo. Ja, morate na kakšne malo manjše, tako kot smo mi, prideti. Pa vse niste manjši, moji otroci samo Golico gledajo. Vse koreografije znajo, ne, porajtajo, kdaj so nova očala. Ja, evo, Aleš se poslavlja, Mambo Kingsi pa še z balerino. Uživajte.